pomoč prizadetim v poplavah so se vključile tudi slovenske humanitarne organizacije. Rdeči križ Slovenije je odprl račun za zbiranje prostovoljnih denarnih prispevkov za akcijo poplave 2012. V akcijo pomoči so se vključili tudi pri nadškofijski Karitas Maribor z razdeljevanjem hrane, oblačil, ogrevalnih teles in čistil. Denar za pomoč prizadetim družinam in posameznikom v poplavah zbirajo tudi na posebnem računu. Za vsak dar in prispevek se vnaprej zahvaljujejo. Sicer pa Rdeči križ v takšnih situacijah poskuša pomagati ljudem predvsem z prehranskimi artikli, z oblačili in ko je malo prej odšla na pot dejansko članice popisnih komisij, bomo jutri, ko bodo imeli zadeve popisane, videli tisto, kar lahko se vključi Rdeči križ območnega združenja Maribor, da bomo dejansko pomagali. Zelo potrebujemo, saj veste, odeje, grelna telesa in pa seveda tudi finančna sredstva. Tukaj je prošnja z naše strani po solidarnosti zelo velika. Vemo, da so ljudje utrpeli veliko škodo, treba bo sanirati ne samo kletne prostore, ozimnica je šla in pa tudi peči, ogrevanje, imeli so polne rezervoarja olja, zdaj tega ni več. Tukaj bomo mogli pomagati. Nekaterim je pa celo so šla bivalni prostori, Karitas, tukaj se obrača na dobre ljudi in prosi za solidarnost. O poplavah naj bi danes razpravljala tudi slovenska vlada. Po besedah ministra za obrambo Aleša Hojsa bo skupna škoda, kot kaže, presegla mejo 2009 milijonov evrov, na podlagi katere lahko Slovenija zaprosi za solidarnostno pomoč Evropsko unijo. Glede na zakonodajo bo ta pomoč verjetno morala iti preko Rdečega križa Slovenije in Karitasa. Hojs sicer računa, da bi pomoč lahko prišla do tistih, ki jo potrebujejo v enem tednu. Včeraj se je iztekel rok, do katerega je Nova KBM pričakovala zavezujoče ponudbe za odkup svojega 50-odstotnega deleža v zavarovalnici Maribor. Zavezujočo ponudbo je oddala le pozavarovalnica Sava, ki ima v lasti že 49% zavarovalnice Maribor. KD Group in neuradno tudi avstrijska zavarovalnica Grave pa sta oddali nezavezujoči ponudbi. Družba KD Group je zaprosila za podaljšanje roka za oddajo zavezujoče ponudbe, saj v skrbnem pregledu niso dobili dovolj podatkov, da bi jo lahko pripravili. Po Sloveniji se začenja tretji del preventivne akcije Nič celih nič šofer trezna odločitev za manj alkohola na cestah. Do sobote bodo aktivnosti policistov osredotočene na martinovanje. Namen akcije je zmanjšati škodljivo rabo alkohola, prepovedanih drog in drugih psihoaktivnih snovi v cestnem prometu ter število prometnih nesreč, ki so posledica uživanja teh snovi. Mariborski nogometaši bodo danes v Londonu odigrali najzahtevnejše gostovanje v Evropski ligi doslej. Zvečer jih na slovitem White Hart Lineu v četrtem krogu skupine J čaka težak nasprotnik Tottenham. Mariborski nogometaši so na domači tekmi proti angleškemu prvoligašu igrali neodločeno in so po treh tekmah na drugem mestu v skupini J. Upam, da velika razlika med Tottenhamom pri nas in doma ne bo. Pravijo oziroma neke izkušnje govorijo, da so angleške ekipe bistveno bolj dinamične doma in da bo vršile večji pritisk. Naša naloga je, da jih onemogočimo, po drugi strani pa da dobro igramo. Danes in jutri bo pretežno jasno, občasno bo na nebu le nekaj koprenaste oblačnosti. Jutri zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 4, najvišje dnevne od 8 do 13 stopinj Celzija. V soboto se bo na zahodu postopno pooblačilo, proti večeru bo tam že rahlo deževalo. Krepil se bo jugozahodni veter. V noči na nedeljo se bo dež na zahodu okrepil in v nedeljo razširil nad vso Slovenijo. Pihal bo južni veter ob morju. Jugo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Daroča voda je poplavila tudi polja, gozdove in povzročila škodo na več kmetijah. Rdeči križ in Karitas že razdeljujeta pomoč, hrano, obleko, ogrevalna telesa. V Mariboru se začenja svetovno mladinsko šahovsko prvenstvo. Bodite z nami ob 18.